Evo, pritrogu sem gor vse škatle za Jelko. Sija, kaj si najdla? Zvezdica. Wow. Eni iščejo okraske, eni delajo čistilo, eni jejo. In ti? Se mastiš? En še ne laufa kle v kol, pa išče, kje bo kakšno sranje naredil. Ne, to pa ni res. Ja, pridanje. Lej. Wow, ta je lep. Ta punčka je lepa. Lega, grize me. Končno si začel grizt. Pa liže me. Imamo od lani še zmer tega dželena, ki ne vemo, kam ga bomo dal. Kaj pa vi, zdaj smo eno debato odprali. Kupite vsak let nove bunkice, ali imate vsak let iste bunkice, pa pol, ki se razbijajo, kupite nove bunkice. Lih sem rekel, da bomo mi pri nas doma bunkice. Punce. Ja. One punce, ki imate težave z lasmi. Destilirana voda, pa rožmarin, eterično olje. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. In tole fajn zmešate špriclo. In vsak večer, prej grejo se spat, si našpricate na lase, takole pač po pramenih, zdaj ne bom, ker tole srače gnezdo. In ba je so rezultati brutalni. Tako da naj bo še en namik, pa tudi ful dobra ideja za darilo. Kupaš takele, morajo biti fajne, da so temne, no, špricle. Lahko so večje, pa date, ne vem, malo destilirane vode, par kapljic rožmarinovega eteričnega olja, napišete gor pač nekaj lepega in date za darilo, tako. Low budget pa, po moje, bo marsikdo zadovoljen, tako da. Tako da, evo, imate tudi na našem vlogu malo praktičnih nasvetov, malo zdravilnih nasvetov, to je taka rubrika darila zdravilna, mislim, to... darilna zdravila, to sem rekel. V glavnem, pač. Taka rubrika, tako da on, ki ne gleda teh vlogov, je na slabem. Evo ga. Otvorimo Jelko, da vidimo, da ni slučajno not bor. Ok, let's do it. If we will remember how to you nose. E, a to se je zataknil, kje ali ni, ali to kaj vrti? Kjera je zdaj, da spodna tisna, zdaj pa pogrozimo mi to. Kjeli pridi. On ta težji del smo naredili in sicer jelkico. Tako da ne, zdaj bomo začeli pa deti okraske gor, pa Inti bo šla spat, pa špic bova dala sijo, da pol ne štimamo tako, kaj treba, no, pa lučke. Ja? By the way, kaj daš najprej gor, lučke ali okraske? Okraske. Ha? Okraske. Res? No, ne vem. Folk, evo takole, mi dva sija se peljeva na RTV Dedka Mraza, ko nas pride, upam, da nova preveč zamudila, no, ampak. Mi smo doma smreko postavili in je prav lepa, sam nismo dal še luč gor, tako kot lani, pa nisem je še posnel, ker smo mogli vmes kukati kosilo, pa Inti smo dal spati, pa Jelko smo delali, pa malo smo se igrali, zdaj sem pa že mogla iti. Voda, ker pridem tam, bom jaz to posnel. Takšno smo smrekco naredili letos, Madonna. Vreme je pa za posred. Tako, dež, nec snega. Vsi so govorili, da bo sneg. Pripravite se, 15 metrov snega, neč, gle, že cel dan dež pada. So nam povedvali, da bo posod sneg, ker do nižin, ne vem kaj, nič od nič, kako vsak let. Brez veze, v glavnem, pičimo na Dedka Mraza, pa bolj pokažemo, kaj smo dobro.
Miško. Miška, ti se nobena kruba, Miško in jaz, ki kaj. Znak se postavljati na glavu in glancalj. Kako pa kakšen Miško ne bo nekaj? Veš kaj, bi moral pa prej pogledati. O, pogledajte, kako skače! Pogledajte, kako se čohlja po nosu! Pogledajte, kako ga srbi! Pogledajte, kako maha z rokami! Lega, pa zlomu se boj.